Lep, tokrat nedeljski pozdrav. Spremembe so dobrodošle, smo rekli že večkrat. In zato se vam danes javljam v nedeljo. Upam, da ste preživeli lepo soboto, da preživljate tudi ta lep nedeljski dan. In da boste polni pozitive energije in dobre volje lahko spet zakorakali v nov teden, ki je pred nami. V petek, petkova tema, je sprožila ogromno komentarjev in sporočil, ki ste mi jih poslali. Jaz vam obljubim, da bom odgovorila vsem vam in vam polagam na srce, ljudje, to je vse življenje. Pogumno pojdite naprej, predstavili ste mi različne situacije, vendar verjemite mi, življenje gre naprej in v življenju ne moremo nazaj. Zaradi tega ponavljam tisto, kar sem ponovila v enem izmed posnetkov. Če ste se znašli pred zidom, poglejte levo, poglejte desno. Imate okno, imate vrata. Ampak nikakor in nikoli pa ne obupajte. Ker na drugi strani je tisto, kar si želite. In samo ustrajajte in vse bo ok. Današnja tema pa bo tema, ki mi je predlagala moja hčerka. In sicer tema nimam časa. A veste, to se mogoče zdi, kako bi rekla, kar nek vsakdanji odgovor od mnogo ljudi, vendar ta odgovor nimam časa je zelo zapletena stvar. A veste, na eni strani imamo res ljudi, ki nimajo časa, ne? Na drugi strani pa ljudi, ki imajo absolutno preveč časa in se ukvarjajo res z bedarijami oziroma iščejo neke dlake v jajcu non-stop, ampak te bomo danes pustili. Danes se bomo ukvarjali oziroma danes bi rada govorila o ljudeh, o nas ljudeh, ki nimamo časa. A veste, ljudje se znajdemo v časovnih stiskah, to je jasno. Imaš dnevno neko stvar, ko ne gre, ko ti ura zbeži, to je vse razumljivo. Veste, kdaj je pa odgovor napačen, ko rečeš, da nimaš časa? Odgovor je napačen takrat, kadar je ta čas namenjen tebi, meni. Takrat je pa ta odgovor napačen. Ker ko ti nimaš časa za sebe, se veliko krat zgodi, da te življenje opozori enkrat, pa takrat ti tako si vse preslišimo, pa smo še naprej pametni, a ne? Pa se to zgodi drugič, pa že malo težje gremo skos, a ne? Pa gremo tam v zdravniku pa en antibiotik, ampak ka moramo že glih nekaj na šihtu končati, bomo šli nazaj, a ne? Pa bomo še tisto končali, pa si bomo pol vzeli prej, kar itak tega ne naredimo. Nikakor pa si ne prvoščite, da vas življenje vseka še ta tretjič. Ker takrat vam pa povem, ne privoščim nikomor. In kaj pomeni, ko te življenje vseka ta tretjič, je tisto, da te ponavadi da na neko blok listo, popadej. Po se pa ti poberi zdaj iz tega ven. In ko si na blok listi, si ponavadi tudi v kakšni bolnišnici, a ne? In takrat si pa lahko vzameš čas zase, a ne? Takrat imaš pa ogromno časa, ki ga prej nisi imel. Namreč, kaj se nam dogaja? Ves čas imamo tist časovni pritisk, ves čas imamo tisto v glavi, še tole moram narediti, pa še tole moram narediti, pa dejansko se razdaješ za druge, ves čas se razdaješ za druge. Veliko krat se ti zgodi, da za tiste, ki so ti najbližji, dejansko res tudi nimaš časa in jih imaš na nek način za samoumevne. Ko pride otrok do tebe, pa bi rad neki, da se z njim ukvarjaš, da neki narediš, počakaj, bova pol, sem še malo počaki, ali pa bova jutri. Ampak to ni to. A veste, to ni to. Vse tisto, kar bi pa lahko malo počakalo in na račun česa bi si lahko mi vzeli čas zase, pa nikoli ne pustimo čakati, a ne? Tam pa moramo še ta klic opraviti, pa še ta mail moramo odgovoriti, pa še to moramo narediti, da bojo ljudje lahko naprej delali, pa še una, pa še tretje. Aha, fino, a ne? Ma, ko si ti na blok listi,
Verjamete mi, to ni nič več pomembno. Čisto nič ni pomembno. Takrat postaneš sam. In za vse tisto ponavadi, kar si se razdajal, tisto zgine, ti pa lepo si s tistimi ljudmi, ki upam, da si jih uspel sploh zadržati, ki si jih imel za samoumevne, tisti ostanejo, ampak po večini si pa sam s sabo. Zato tega, ljudje, si ne dovolite. Ne narediti teh napak, ki smo jih mnogi tudi naredili in prišli do te faze 3, ko nas je življenje blokiralo. Ampak veste, ta faza 3 je vsaj meni dala ogromno, ogromno po neki strani. Namreč takrat res spoznaš, kako pomemben je čas, da si ga vzameš tudi zase, kako pomembno je, da si vzameš čas za svoje zdravje predvsem, in pa zato, da si pri sebi, pa ne samo fizično, ampak tudi znotraj, da imaš noter tisto moč, tisto energijo, tisto izpopolnjenost, ne neko stisko, neko dušenje in nek slab občutek. In spoznaš še veliko drugih stvari, spoznaš, da tiste stvari, ki so se ti zdele izredno pomembne, so postale popolnoma nepomembne. In še ena zadeva, da se ponavadi tisti, ki si ogromno vlagal v njih, zaradi katerih si si prikrajšal čas sebi, svoji družini, svojim prijateljem, ponavadi odmaknejo in jih dejansko ni več, na tebe pa pozabijo. In ostaneš zopet sam. Zato vam polagam vsem na srce. Ne delajte tega, vzemite si čas zase, vzemite si čas za svoje zdravje. In pa še ena stvar, če poznate ljudi, če imate ljudi, ki so bili pripravljeni in ki so vlagali v vas, ki so se ukvarjali z vami, ki so včasih bili z vami, pa ste na njih zdaj preprosto pozabili, bodite toliko človeka, pa se spomnite na njih, pa jim rečte, magari dober dan, lep dan, kako si, čisto osnovne človeške vrline je treba tukaj uporabiti. Kaj ti nikoli ne veste, nikoli, kdaj se lahko vi pojavite v tej situaciji in kdaj boste na koncu vi lahko ostali sami. Pa bi vam zelo prav prišlo, ka bi vas takrat nekdo samo lepo pogledal ali pa samo rekel, lej, kako si, oziroma ti zaželel lep, dober dan. A ni res? S tem bi želela tudi ta del zaključiti in predstaviti še finiš tega leposnetka. Naše življenje, a vidite to vrtnico? To je naše življenje. Strnjam listki, polomljenimi listki, ampak poganki, poškodovanimi listki. Na koncu pa, če pogledamo celoto, pa je to življenje čudovito. Čudovita vrtnica, prekrasna vrtnica, ki kaže na to, da si lahko naredimo življenje prekrasno in življenje, ki bo na koncu štelo, na katerega bomo ponosni in kjer bomo na koncu pod črto lahko napisali svoje ime in primer. To smo bili. Ljudje moji, imejte še lep preostanek nedelje ter začnite, stopite v nov teden, polni energije in dobre volje.